Krajani Šmartnega na pohorju so na referendumu s tesno večino odločili, da podpirajo izgradnjo male veterne elektrarne v Kaljšah. V Kaljšah medtem pravijo, da za njih zgodba še nikakor ni končana. Veterna elektrarna sto petdeset metrov V bližini do prve hiše, nikakor, nikakor ni, ni, ni sprejemljiva. To so nam zagotavljali vsa ministrstva, tako ministrstvo za okolje in prostor, tako ministrstvo za infrastrukturo, kvetinsko ministrstvo, eh, ministrstvo za zdravje. In ne vem, in, in vse skozi se sprašujemo, zakaj, zakaj nam jo hočete usiliti. Krajani Šmartnina so na referendumu s tesno večino podprli izgradnju. Te veterne elektrarne, kako komentirate to odločitev? Najprej se še enkrat iskreni zahvaljujem vsem našim voljivcem, ki so nas podprli in spoznali našo skrb za zraven okolje. Hrati pa smo razočarani nad gasilskim društvom Šmartno na pogrju, da se je tako aktivno vključilo v nagovarjanje ljudi, naj glasujejo proti. Torej, za postavitev veterne elektrarne, kljub temu, da smo vsem posredovali mnenje vseh ministrstv, da je veterna elektrarna v bližini hiš do 150 metrov resnično zdravja, škodljiva in nespremljiva. Kaj vam sedaj preostane, kakšni bodo vaši naslednji koraki? Mi nikakor ne bomo popustili, borili se bomo naprej, po vseh svojih zmožnostih. Šli bomo tudi, če bo potrebno, do Evropskega sodišča. Za ne pokrščeno, državljansko nepokrščeno, v glavnem na tem mestu, zaterjujemo, da ta veterna elektrana nikdar in nikoli ne bo stala. V nedeljo, v času samih volitev, je krožil SMS s poročilom, da naj Krajini volijo proti, kar pomeni za veterno elektrarno v Kališa, kar smo tudi prijavili na, na policijo. In prav zaradi teh. Nelegitimnih in, in absolutno nepravilnosti smo izgubili na volišču. Krajani Šmartnaga na Pohorju so na referendumu s tesno večino odločili, da podpirajo postavitev male vetrne elektrarne v Kaljšah. Kako komentirate njihovo odločitev? Ne na zadnje so krajani Kaljš povedali, da za njih zgodba še ni zaključena. Torej, kako komentirate to zadevo? Ja, res je. Ljudje so se na referendumu odločili, kot so vse, kot ste sami gotovili, z zelo tesno večino se je ta odločitev tudi sprejela. Napovedali, da bomo tudi spoštovali, kar koli že bo, in to odločitev bomo seveda spoštovali. Mislim, da so na ta način tudi krajani dali jasen signal, da se strinjajo s tem, kar je svet, krajovne skupnosti 17. junija lani izglasoval, in na nek način dali tudi zaupanje, da se pri takih pomembnih odločitvah tudi lahko svet sploh odloča. Čeprav, po drugi strani, jaz mislim, da je to nekorektno za predstavništitucije, da dobimo takšno pomembno odločanje v enem mali svet krevne skupnosti, kjer seveda nismo potkovani strokovno, temveč lahko se odločamo tudi na podlagi ničesa posebno tretjega. No, kakorkoli že, odločitev je sprejeta, jo bomo spoštovali in pa seveda na strani krevne skupnosti je zgodba z to vetrno elektrarno, kar se tiče pridobitve soglasi, zaključena. Morda še pokomentiram to. Bila je tudi kriminalistična preiskava v zvezi z veterno elektrarno, tudi sam sem bil zaslišan in po mojih podatkih se je tudi ta kriminalistična preiskava zaključila, ker ni bilo znakov kakršnih koli kaznjivih dejanj. In tako na tem mestu tudi demontiram kakršne koli govorice ali pa namigovanja v zvezi z podkupovanjem.